zanima vaše mnenje. Moje mnenje? Ja. Meni so všeč. So? Meni so, sploh pile. Aha. Čeprav so bolj pač za turista, ne? Ja, ampak mene ne motijo, so mi všeč. Pa pa spomeniki, tako so Maribor. Spomeniki? Kjere spomenike poznava? Turčiča. Tam Maestroga. Aha, Maestroga. Ih ni dosti, ne? Bi lahko bilo več, ja? Bi lahko bilo več. Pa pa recimo ti napisi, ko so, Severni si ali pa to, ste že videli? Smo. Kaj še? Pa... Kaj še dom na Lintu, da... Na primer Brion, ja, Brion, na primer. Pa pa o tem, mislim... Se vam zdi dobro, da jaz to... V bistvu, če ne veš, zakaj gre, ne? Prvi teden sem se spraševala, zakaj gre, potem sem pa videla, mislim, sem pač prebrala. Pa mi je bilo v redu. Pa veste, koga so? Ne vse. Vem pa, ti si vsi prvi teden. Vsi od Jončarja. Ja, ampak ja. Od tere novele pa ne vem, ne? A no, to tako, ja. Ja. Dobro, hvala. Vredo, adio. Naslednjanja. Thank you.
Ja, kakšno mnenje imamo? Je pozitivno, ne? Se pa morajo biti spomeniki, ne? A ja, vidiš, še premalo jih je. Kaj gremo? Kaj bojo teh napisih, ko so naprimer tukaj? Sploh vete, zakaj so? Da so od Jančara, v bistvu, te napisi. Ja, tudi je vredo. Vredo je to. Vse pa mora neke zgodovine biti. Kak pa bomo brez nje? Hvala. Aha, kaj pa recimo o spomenikih, ko so po mestu, pa... No, to pa je kulturna vrednost. Kaj pa ti napisi, ko so, naprimer, tu severni si, čez cesto? Ja, to je vredo. Aha, pa veta, od koga so? Drago Janča. Aha, ja. Ja, to je vredo, to je, samo to pa je, kaj je, da ni nič ne predstavljamo. Ja, recimo za turista... Ne bo isto rekel, v času ušparanja si to privoščil. Ne? Ja. No, ker veste, kako to elektrike porabi, da je to polno? Ja.
prestolnica kulture, več ali manj je to koristno za nas vse in več ali manj okrog tega tudi obveznosti. Glede teh postavljenih balonov, bi rekla, da je to za turiste zanimivo, ne, ki pridejo posod k nam in vse posod k nam in nam tudi prinesejo kakšen evro. Hvala lepa. Kaj pa recimo o teh napisih, ko so tu, na primer Goljot? Kaj pomeni pa o tem? Mislim, da je gledališča nekaj, gledališkega. Veta, od koga so mogoče, ne? Te napise? No, te napise so od Draga Jančarja. Aha. Biso so posod po mesto, če se nekaj druge tudi opazili. Ja, so opazila v parku tudi, zanimiva. Začer je lepo, ko ja. Zavarijo oči, ne? Srečo novo leto, zekaj. Ja, pa teh balonih. Glejte, jaz sem tako redko tukaj v Mariboru, tako da me to niti ne moti za spomenike, pa mislim, da je kar dobro, da se mi za to pa. Kaj pa ti napisi, ko so, naprimer, Severni sila, pa Brioni, naprimer, tam na Dravi se že opazili mogoče? Ne? Ne, ne, ne. Ne. Hvala. Da smo hoja to? Ne, ful ne dajem nekega pomena na to, ker lejka ne vem, zakaj je to tukaj. Pa pa, naprimer, spomeniki, ko so pomari bor, pa to. To je lepo. Enmu smo dal očala gor. Uno sliko pokaž. Ka pa, naprimer, ti napisi, ko so po mestu, naprimer, na Dravi, na mostu, če ste videli, so Brioni, pa Severni si, pa še niste videli? Ne, nisem bil še tam. Pa si peta pogledala, to so v bistvu vsa dela od Draga Jančarja pač po celotno Maribor.
veze niso, ne? Aha. Samo to spomeniki ja, ne? To je baloni pa... Pa ne? Ne. Kaj pa recimo za turista tudi? Ja, no, zaradi predstavnice kulture, ne? Ja. To je že malo, ja. Kaj pa recimo ti napisi, ko so po Mariboru, naprimer, ne vem, Severni si, pa to ste že opazili? Ne, ne. Ne? Ne? Dobro, hvala. Turista, ja. Kaj pa o spomenikih, ko se bo v Mariboru? Jasno, to pa ve. Je v redu, ne, da so, hvala Bogu, če so. Mhm. Kaj pa ti napisi, naprimer, ko so po mestnem parku, pa naprimer, na Dravi, na mostu, Brioni, po Severni si, pa to se že videli? Ja, ja, za Evropsko prestolnico. Mhm. Pa veste, od koga so? Od Jančarja, ne? Mhm. A to pa se vam zdi torej v redu, pač na... No, mislim, zdaj... Ideja je dobra, zdaj realizacija se mi pa bi lahko bila boljša, ne? Mm. Sploh meni se zdi tista ideja, da naj bi svetlobo nekako zarisali meje, ne? Obzidja, pa to manda ni realizirano. Skratka, ideje so super, ne? Ampak realizacija je pa šepava, ne? Dobro, hvala. Ne, nima mnenja, ker smo se vrselili na obrobje in to vidimo tu in še kje drugje. Aha. Torej jaz, za mene, kljub temu, da je glomazno, ni ne ve kako opazno. Ja. Sem pa slišala svoje kolege, ki so rekli, da je moteče, prosim. Pa so tudi za kulturo, ne? Drugače pa noje najbolj od vsega mi je bila všeč postavitev panojev, zgodovina Maribora, ja, s temi starimi, kaj bi rekla, malo retro, no. Uh-huh. To mi je bilo všeč, drugače pa moram reči, da nisem ravno pravi naslov. Ja. Ne, ne. Kaj pa recimo, ko so te napisi, Severni si, ali to ja, to je opazno, to je bilo opazno že od vsega začetka. Moram pa reči, kar ne spada v kontekst ETK-ja, pa je postavitev teh instalacij božičnih in to mimo. Ja. Mimo. Meni je mimo, pa še naši komandujemo, je sodobno, ampak recimo to, da je to stalno instalirano Trg Republika, oziroma Trg Revolucije, nima več nobenega namena. Tisto skozi tam leži, nihče več tega ne opazi, samo potem, ko to zasije v zalučkam. Ja. No? Tak, to je moje mnenje, kaj več pa. Hvala. Ja, prosim. Oh, all this stuff for the yes. Year of Culture? Oh, that's pretty nice. It's for the tourists. Yeah, that's good. Adds a bit of color to the place. I mean, you got a black one, right? You got an orange one. Yeah. Kind of a nice contrast. Yeah. And about the names, for example, Severni si or on the bridge, on Drava, have you seen it? Names on the bridge? Yeah, it's from a famous... The quotations from literature? Yes. Yeah, that's pretty good, pretty nice too. Mm-hmm. Yeah. About the only thing that's not really very good is the speakers on the bridge that make that silly noise. Uh-huh, yes. It's supposed to be the water running. Yes. It sounds like a toilet flushing. Okay. It's not very good. But everything else is nice. That's it? Yes. Thank you. Thanks. You're welcome.